srečanje skupaj na poti vere in miru. 140 let PGD Gornja Radgona. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v petkovi izdaji dogodkov. V pripravi na srečanje Slovencev, Hrvatov in Mačarov, ki bo v soboto 8. oktobra v Beltincih, je v škofijskih prostorih v Murski Soboti potekala novinarska konferenca. Več v prispevku. V škofijskih prostorih v Murski Soboti je potekala novinarska konferenca, kjer so navzoči predstavili srečanje treh narodov – Slovencev, Hrvatov in Mačarov, katero bo potekalo 8. oktobra v Beltincih. Soboški škof, monsenjor, dr. Peter Štumf, je predstavil sporočilo in geslo srečanja. Ves svet je sedaj na prelomnici človeške zgodovine. Zelo blizu naših domov se dogajajo vojne grozote v Ukrajini. Mir na pogajalskih mizah je negotov. Doživljamo dramo jedrske grožnje. Kristjani pa verujemo, da je pravi in trajen mir doma samo pri Bogu. In zato po naših cerkvah in domovih veliko molimo za mir. Tako škofje iz vseh treh držav čutimo veliko dolžnost, da ta mir ohranjamo kot dobrino za vse ljudi. Pri tem pa ne popuščamo oziroma ne dopuščamo, da bi mir bil ogrožen od verskega ali nacionalnega fundamentalizma, ki se na račun ponižanja in trpljenja drugih bori za svoje meje, ozemlje, ideologijo, napredek in tudi za svojo varnost. Mir je vedno možen samo v srečanju z drugim. Papež Frančišek nas vse pošilja na obrobja. To pomeni tja, kjer se je težko srečati in se tudi težko pogovarjati. In v tem duhu je vso cerkev spodbudil, naj se odpravi na pot sinode, ki pomeni srečanje vseh v pogovoru, molitvi, razločevanju in odločanju. Ko sem ga meseca junija letos osebno seznanil z verskim srečanjem Slovencev, Hrvatov in Mačarov v Beltincih, je bil zelo zadovoljen in tudi hvaležen, da se bo to srečanje zgodilo. V duhu sinode so bomo v Beltincih zato srečali pod geslom skupaj na poti vere in miru. Vera in mir ne domujeta tam, kjer je strah, ampak tam, kjer je veselje. Beltinci bo zato v soboto 8. oktobra praznik veselja, da smo iz Slovenije, Hrvaške in Mačarske prišli skupaj, vsi, ki verujemo v Kristusa in tudi tisti, ki ne verujejo, po srcu dobro mislijo in imajo dobre namene. Ker ima to srečanje pomembno sporočilo vere in miru tudi za mlade, bodo v Beltince prišli že dan prej, torej v petek 7. oktobra zvečer, iz Slovenije, Hrvaške in Mačarske in bodo v cerkvi svetega Ladislava molili za svojo vero in mir med nami. Sveti Ladislav, mačarski kralj, je bil nekoč vladar pokrajin, kjer sedaj živimo mi. Z vero je močno zaznamoval krščansko zavest naših prednikov, ki so nas naučili, da nam je dobro lahko samo, če smo povezani v Kristusu. In v tem duhu in tudi pomenil bomo začasno sprejeli relikvije svetega Ladislava v Beltinski cerkvi, ki je njemu posvečena in jih bodo tja prenesli iz Džerske škofije v četrtek 6. oktobra ob 6:30 zvečer, torej ob 18:30. Sobotno versko srečanje v Beltincih tako sporoča tudi Evropi in ostalemu svetu. Slovenci, Hrvati in Mačari hočemo živeti za blagor cerkve in naših narodov kot dobri sosedje in dobri prijatelji. Hočemo, da vedno bolj sveti to sonce prijateljstva na nebo naše zgodovine. Molili in prosili bomo milostnega Boga, naj omakne od nas tisti dan in tisto uro, ko bi se to sonce zmračilo. Hočemo, da nam to sonce sveti na naši skupni poti vere in miru. Koordinator slovenskega odbora, gospod Aljaž Baša, je spregovoril o poteku priprav in o programu slovesnosti. Kako bo potekalo srečanje v Beltincih
smo si zamislili tako, da se bo začelo že en dan prej, v petek zvečer ob 20. uri. Takrat se bodo zbrali mladi iz Slovenije, Hrvaške in Madžarske. Najprej bo vsak zbor iz države zapel eno pesem v svojem jeziku, potem jih bomo domačini pozdravili, potem bomo imeli molitev k Svetemu Duhu, ki jo pripravlja duhovnik iz Madžarske, potem bo kateheza, ki jo pripravlja en mlad duhovnik iz Hrvaške in jo bomo tudi prevajali v oba ostala jezika. Potem bomo skupaj vsi trije zbori zapeli dve pesmi, nato pa bo adoracija, ker bomo mladi pred živim Bogom molili za mir, mir najprej v svojih srcih, potem mir v svojih družinah in mir med narodi. Za njih smo potem pripravili tudi eno tako kratko druženje, jih bomo tudi vse pogostili, potem pa se bodo odpravili po naših župnijah v župnijske domove, kjer bo tudi možnost, da prenočijo. V soboto zjutraj se bo začela molitvena ura ob 9. v Beltinskem parku, tam je pripravljen poseben prostor, kjer bo vse dogajanje. Potem se bodo škofje, duhovniki, bandera, folkloristi iz vseh treh držav v narodnih nošah prišli v procesiji do oltarja, kjer bo sveta maša. Po sveti maši bo priložnost tudi za kratek kulturni program, ki ga bodo pripravile tri folklorne skupine, prav tako iz Slovenije, Madžarske in Hrvaške. V tem programu bo nastopila tudi godbana pihala in godbana pihala bo nastopila tudi v samem programu pred sveto mašo, ki bo potekal. Srečanje treh narodov bo potekalo v Beltincih. O pripravah na dogodek je spregovoril beltinski župnik gospod Boris Kučko. Tako že potekajo v Beltincih priprave in verniki, ki čutijo za župnijo, so se zelo dobro odzvali na te priprave. Kakor tudi verniki iz drugih sosednjih župnij Mursko-Soboške škofije. Zelo ganljivo je, da tudi najmanjše župnije v naši škofiji so pripravljene veliko pomagati in pa napraviti velike žrtve, da bi to srečanje lepo potekalo. Kajti vsi imajo zelo lepo, dobro in pa prijetno izkušnjo izpred treh let, ko smo praznovali stoletnico združitve prekmorskih Slovencev z matičnim narodom, da je bilo v Beltincih lepo, ko smo molili in slavili Boga skupaj. In to si tudi na nek način verniki sedaj v tem trenutku želijo, da bi molili in slavili Boga skupaj in to je tudi namen tega našega srečanja v teh dneh. Tako bo v četrtek se že začelo praznovanje za Beltinsko župnijo, ko bo izjemen zgodovinski dogodek, ki ga večina naših župnij ne bo nikoli doživela, ko bo gospod Kalman Kiš v Beltinsko župnijo po gorskem škofu dr. Andrašu Verešu prinesel relikvije svetega Ladislava. To bo zvečer ob 6:30 v četrtek in pa potem bo v cerkvi češčenje relikvij svetega Ladislava. Po tej slovesnosti pa bo v župnijskem domu predstavitev knjige kaplana dr. Andreja Lažeta z naslovom Sveti Ladislav, ki jo je izdala katoliška založba Družina. Ljutomerski župnik, gospod Goran Merica, je podrobno predstavil potek svete maše. Glavni del in osrednji del samega srečanja sveta maša, ki jo bo vodil podpredsednik Slovenske škofovske konference in naš soboški škof, monsignor dr. Peter Štumf. Pred samo sveto mašo bo seveda molitvena ura, ki jo bo prijavljajo bogoslovci, slovenski, hrvaški in madžarski. Na začetku svete maše nas bo pozdravil predsednik Slovenske škofovske konference in novomeški škof dr. Andrej Saje. Potem bo glavno nagovor pri sveti maši imel varaždinski škof in seveda potem na koncu nas bo pozdravil še škof iz Džera. Pri sami sveti maši bodo sodelovali trije zbori iz vseh treh držav, Slovencev, Hrvatov in Madžarov. Celoten zbor šteje 120 članov, kar pomeni, da želimo biti resnično skupaj na poti vere in miru. Sam mašni obrazec smo vzeli za bratsko slogo. Zakaj za bratsko slogo? Zato, da bi res
vse tri narodnosti bile povezane v eno. Slavnostno akademijo kot osrednjim dogodkom se je končalo praznovanje 140-letnice prostovoljnega gasilskega društva Gornja Radgona. Dvodnevno praznovanje ob 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Gornja Radgona je z osrednjo proslavo Slavnostno akademijo doživelo vrhunec. Številnim gostom, ki so se udeležili slovesnosti, med njimi je bil minister za obrambo Republike Slovenije Marjan Šarec, je bila strani Tomaža Munde, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Gornja Radgona, predstavljena zgodovinska pot od začetkov do današnjega dne. 12. julija 1882 je takratni graščak grof Wurmbrand v gostilni Kurbos sklical prvi občni zbor. In tako se je iz dotedanje požarne straže ustanovilo Freiwillige Feuerwehr Oberratkesburg oziroma prostovoljno gasilsko društvo Gornja Radgona. In tako se je začela pisati zgodovina našega društva. Društva, ki se je v 140 letih svojega obstoja po več tisoč intervencijah, več kot milijon prostovoljnih ur, po organiziranosti, opremljenosti ter po svojem požrtvovalnem operativnem sestavu pospelo v sam vrh prostovoljnih gasilskih enot v Sloveniji. Društvo se je po osamosvojitvi dokaj hitro razvijalo, saj je že leta 1886 dobilo svojo prvo novo brizgalno. Zakonca Franc in Marija Velcel sta februarja 1913 podarila stavbišče, na katerem je naslednjo leto že stal novi gasilski dom. Prva velika prelomnica v društvu se je zgodila leta 1918 z razpadom Avstro-Ogarske monarhije. Dotedaj nemško društvo se reorganiziralo in že leta 1920 na občnem zboru sprejelo nova pravila. Naše društvo je postalo slovensko društvo. In kaj lahko danes ob 140-letnici povemo o našem društvu? Marsikaj. Društvo dan danes šteje preko 250 članov, od tega več kot 60 operativnih članov in članic. Smo osrednja enota za občino Gornja Radgona in smo ena izmed le nekaj desetih prostovoljnih gasilskih enot širšega pomena, ki imamo z Republiko Slovenijo oziroma z upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje, podpisane pogodbe za tehnično reševanje, reševanje v primeru nesreč z nevarno snovjo, reševanje iz vode in na vode ter reševanje v avtocestnih predorih. Pohvalimo se lahko, da je naša enota potapljačev Gapora, ki je ena izmed najbolje opremljenih potapljaških enot v Sloveniji, lansko leto praznovala 45 let obstoja. Pohvalimo se lahko z našimi veterani, ki vztrajno svoje bogate izkušnje prenašajo na nas, mlajšo generacijo, in so letos tudi postali regijski prvaki na gasilskem tekmovanju. Pohvalimo se lahko za polno garažo vozil in opreme. Če se samo osredotočimo na zadnjih 10 let, smo v teh letih za vozila namenili skoraj 1,5 milijona evrov. Pred 10 leti smo pripeljali našega tunelskega bojevnika, zamenjali 2 poveljniški vozili, kupili tehnično reševalno vozilo s košaro, kupili in sami uredili vozilo za posredovanje v nesrečah z nevarno snovjo in leta 2020 pripeljali do sedaj našo največjo investicijo, novo sodobno gasilsko avtolestev v vrednosti 700 tisoč evrov. Zahvala gre predvsem občini Gornja Radgona, županu Stanku Rojku ter občinskemu svetu. Seveda tudi velika zahvala upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje za sofinanciranje gasilske avtolestve v vrednosti 225 tisoč evrov ter občini Radence z županom Romanom Leljakom na čelo, katera se tudi odločila pristopiti k skupni nabavi. Pohvalimo se lahko z našim gasilskim domom, ki nam je že 40 let v veliki ponos. V zadnjih 2 letih smo v naš dom uspeli vložiti več kot 230 tisoč evrov. Zamenjali smo ostrešje doma ter popolnoma prenovili veliko in malo dvorano. Sredstva smo dobili preko evropskega projekta Interreg, katerega smo skupaj s kolegi gasilci iz Bad Radkesburga uspešno že zaključili. Naše največje bogatstvo pa ste prav vi, naše članstvo, naš operativni sestav. Brez vas tega, kar imamo danes, ne bi nikoli imeli. Pohvalimo se lahko z brezmejno požrtvovalnostjo naših gasilcev in gasilk, ki se v trenutku, brez obotavljanja, odzovejo na klic pomoči. Prav vi ste naše največje bogatstvo. Napredek društva. Nadaljevati začrtano pot, opremljati in izobraževati naš kader.
Stremeti k odličnosti in popolnosti, saj si naši varovanci, naše občanke in občani zaslužijo najboljšo in najhitrejšo pomoč, ko leto potrebujejo. Slavnostni govornik na akademiji je bil Marjan Šarec, minister za obrambo Republike Slovenije. 140. obletnica prostovoljnega gasilskega društva Gornja Radgona nas spominja na čase, kako se je slovensko gasilstvo razvijalo praktično iz nič pa do današnjih razsežnosti. Slovensko gasilstvo temelji na prostovoljstvu in brez slovenskega gasilstva tudi civilna zaščita ne more delovati. Tudi civilna zaščita je samo vojska na papirju, če nima prostovoljnih gasilcev, ki so usposobljeni, ki so vedno pripravljeni pomagati in ki jih ni strah ničesar, oziroma bolje rečeno, premagajo strah in gredo tja, kjer je ogenj, voda ali katerakoli druga nevšečnost. Na Krasu smo spet pokazali, da ne glede na to, iz katerega koli društva Slovenije prihajamo, da znamo stopiti skupaj, da smo ena enota in da zna vsak opraviti svojo nalogo. In slovenske gasilke in gasilci skupaj z drugimi službami, ki so pomagale, ki so skrbele za logistiko in druge zadeve, tukaj moramo omeniti slovensko vojsko, skupaj smo lahko rešili tisto, kar se je rešiti dalo, rešili pa smo veliko. Rešili smo življenja in rešili smo premoženje. In to je najpomembnejše. Seveda pa nihče od gasilk in gasilcev za to ne pričakuje plačila. In tako je tudi prav, kajti kot naši nazivi pravijo, smo prostovoljna gasilska društva. Pa vendar je bilo veliko uničene opreme in bilo je tudi veliko prostovoljnih ur in zato se je vlada tudi odločila, da bo društvom namenila denar za vse tiste, za izgubljeno opremo in za izgubljene ure. Ob tej priložnosti so navzočim spregovorili tudi Peter Cvetkovič, predsednik Gasilske zveze Gornja Radgona, Dušan Utroša, regijski gasilski poveljnik in član poveljstva Gasilske zveze Slovenije, ter David Roškar, podžupan občine Gornja Radgona, ki je s ponosom pojasnil vpetost gasilk in gasilcev v življenje lokalne skupnosti. V Sloveniji letos praznujemo 150 let začetka organiziranega gasilstva, ki se je v svojem delovanju vse skozi krepilo in je danes najbolj množična humanitarna organizacija, ki temelji na prostovoljstvu. Prostovoljno gasilsko društvo Radgona za temi začetki zaostaja le 10 let in je tako s 140-letnim jubilejem društvo, ki ima bogato zgodovino in se lahko pohvali z mnogimi dosežki. Današnji čas prinaša vedno nove izzive in terja hitrejšo odzivnost ter sodobne in učinkovite načine reševanja in gašenja. To terja visoko stopnjo usposobljenosti naših gasilk in gasilcev in sodobno opremo. V tem poslanstvu lahko človek najde socialno oporo in solidarno, nesebično pomoč ob vsakršni nesreči. Gasilci ste tisti, ki združujete ter povezujete naše občane pri različni aktivnosti in dejavnosti, zato vas imajo ljudje radi in vas potrebujejo. Na prireditvi so najzaslužnejšim gasilkam in gasilcem podelili priznanja s kulturnimi utrinki, v katerih so nastopili pihalni orkester Apače ter glasbenice Mila Strah, Maja Zorman, Lucija Debeljak in Sabina Štajer Debeljak pa obogatili osrednji dogodek ob 140-letnici prostovoljnega gasilskega društva Gornja Radgona. Prihodnost slovenskega prostovoljnega gasilstva ni vprašljiva, ker sta tako minister Marjan Šarec kot regijski poveljnik Dušan Utroša dejala. Slovensko gasilstvo ne bo nikoli propadlo, zato ker bo imelo vedno dušo in srce.
Toliko, spoštovane gledalke in gledalci, tokrat v srednji informativni oddaji televizije AS. Ostanite z nami še naprej in preživite kar se da lep konec tedna. Srečno!